Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 55. epizodo podcasta Goreči grm. Tokratni gost Stanko Gerjol, redovnik, lazarist, doktor in profesor na Teološki fakulteti v Ljubljani, ni navdihujoč le zaradi lastnih gorečih grmov, ampak se s področji poklicanosti in poslanstva ukvarja tudi v teoriji in praksi. Prvo polovico epizode sva tako posvetila odkrivanju njegove lastne poti, drugo pa pogovoril o teh dveh tematikah, ki je lahko koristen za vse nas, ki še vedno na tak ali drugačen način iščemo vsak svojo pot. Gospod Gerjol se poslanstva in poklicanosti najraje loteva z dveh vidikov in je v teh dveh vidikih res odličen. Prvi vidik je svetopisemski. Zelo dobro pozna svetopisemske like in dinamike njihovih poklicanosti. Drugi vidik pa prinaša iz geštalta, s pomočjo katerega z osebnimi vajami, razgovori in skupinskimi dinamikami mnogim ljudem pomaga prav na teh dveh področjih. Zase pravi, da ga je srečanje z geštalt pedagogiko, s katero se je srečal relativno pozno, kar zaznamovalo. Če je prej več stavil na modre odgovore in na pogumno participacijo, zdaj veliko bolj išče vprašanja, posluša in je bolj občutljiv na čas, v katerem kaj sproži. Tudi sam sem pogovor z gospodom Gerjolom izkusil kot zelo pretočnega in to v obe smeri. Sicer pa, zakaj bi o pogovoru, če ga lahko kar slišimo? Gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejaniti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Stanko, dobrodošel v Gorečem grmu. Ja, hvala lepa. Ta prispodoba gorečega grma me že dolgo nekako znemirja pa postavlja vprašanja. A res, mene tudi, tako da to bo pa zanimiv del pogovora. Hvala za tole istočnico. Z malo ljudmi imam takšno zgodbo, da se poznava že od mojega ranega otroštva, ker si bil ravno slučajno kaplan v polju, kjer sem jaz hodil v veruku kot po moje drugo ali pa tretje šolec. Ja, tako drugi, tretji razred. Tukaj nekje se mi zdi, da so se srečala. Ja. Ne vem, a si, mene si včasih ljudje zaradi oči zapomnijo. Jaz sem si tebe... Bom pol povedal, po čem. Ne vem, ne bi rekel zaradi oči, ampak se pa spomnim, ko si sedel v tisti učilnici, če se ne motim, tako z vidika učencev na levi strani, tako bolj wow, prezidu. Tok vizualen človek si ti. Ja, to pa tudi malo z geštaltom nekako povezujem, ali kaj, da podoba pa to ti je bolj kot zvok. Ja, bolj, ja. Ker jaz bolj, sem pa bolj zvočni človek, zato sem te tudi povabil v podcast, ne v galerijo. Viš, kaj me zanima, zdaj, če pogledava to obdobje 40 let nazaj, ko sva se spoznala, mene vedno zanima to, kako človek po desetletjih ocenjuje rodovitnost določenih stvari, ki jih je delal v tistem obdobju, v tem primeru konkretno v začetku 80-ih. Kje si bil takrat, kaj si počel? Jaz se spomnim enega naslova, duhovnik, doktor in športnik je bil v družini naslov in meni je bilo zelo zanimivo, da naš kaplan skoraj profesionalno tenis špila. O ja, hvala lepa. Tenis smo tako malo igrali, ja, drugač je bil bolj nogomet moj šport, ampak v polju smo pa eno in drugo. Na tista leta se spomnim predvsem nekako pod dvema vidikoma. Eno je to, da takrat, ko sem v Innsbrucku doštudiral, sem na svoje predstojnike naslovil prošnjo, da me dajo nekam, kjer se lahko vržem v prakso, da to, kar sem študiral, da probam tudi uresničevati in potem so me dali v to takrat veliko aktivno župnijo v polje in res sem takrat užival v teh dejavnostih, ki sva jih z gospodom župnikom Markulom imela, polno mladine, veliko otrok. A je bilo to tvoja prvo pastoralno mesto? To je moja prva pastoralna ljubezen, ja. Svež in frišen. Čeprav si bil že doktor, ne? Ja. Če sem si prav zapomnil tist naslov. Po doktoratu, ja. Tako da čist svež pa frišen niti ne, ne? No, ampak tako z vidika pastorale. Prej sem se bolj študijsko ukvarjal. Vse sem delal tudi v Innsbrucku, kjer sem študiral z mladino. Na ene gimnaziji sem poučeval psihologijo in verouk ali pa verski pouk, tako da je bilo nekaj stikov, ampak tako, da se res vržemo neko delo, neko
plavanje v praksi, to je bilo pa Ljubljana polje prvo tako mesto. A ti si študiral kaj pastoralnega ali kaj bolj... Katehetiko na teološki fakulteti, se pravi poučevanje veruka v nekem smislu, pa pedagogiko in psihologijo. Si zelo to, kako z ljudmi delati v bistvu študijo. Ja, to je bilo nekako moje področje študija. Daj povej, zakaj velik teh teologov, tudi kašni na faksu, čeprav v svojih kolegih najbrž ne boš, se toliko z Bogom ukvarja, da so jim ljudje čist brez veze. Ja, tukaj seveda smo se nekako različni. Morda eni bolj iščejo poti Boga do človeka, drugi nekoliko bolj iščejo poti človeka do Boga. A je kaj od tega bogokletstvo? Ne bi rekel. Ne? Niti eno, niti oboje drugo. Je v redu. Oboje je v redu. Res je, da tisti, ki iščemo nekako bolj poti človeka do Boga, da so morda bliže človeku, ja. Bolj v njegovem svetu in je z tega velika, to nekoliko lažje skoraj da, kot poti Boga do človeka. Ampak to je približno tako kot tisto, ne? Vprašanje je, koliko moraš biti pri veri proaktiven, koliko je pa odvisno od Božje milosti, ne? Ja, na vsak način... To je malo podobna dilema, ne? Ti zelo zdravo, da obe stališči veste, da nimate vse v svojih rokah. Ja. Da tisti, ki izhaja bolj iz te stroge teologije, se pravi, ki želi Boga približati človeku, se zaveda, da tista podoba Boga, ki on približuje, ni čisto tista stoprocentna, da je Bog ja, globlji in višji in nižji in širši kot moja podoba v njem. Ti ampak, zdaj le, ko sva rekla, sem najušela, zdaj naknadno zalotu, a veš, ti si rekel, nima vse v svojih rokah, ampak mi to sem zdaj dejansko rekla, da Bog nima vse v svojih rokah, to pa že je malo bogokletno, ali? Ne, Bog ima vse v svojih rokah. A veš, ko sva rekla, niti Bog, niti človek, nobeno ja, dniju nima. Ne, ja, Bog ima vse v svojih rokah, res pa je, da nam da dovolj prostora, da tudi mi, kreiramo ali pa oblikujemo to potovanje. Se recimo, ne vsiljuje, ne? Se ne vsiljuje, seveda ne. Potrka, bi rekla sestra Andreja Godnič. Ja, verjetno potrka, pa je pa naša stvar. Odpremo, kako odpremo, koliko odpremo, to pa potem nam prepušča. Ja. Skratka, v tem smislu Bog v narekovajih nima vsega v svojih rokah, da nam daje dovolj svobode, da se tudi sami vključujemo ali pa vklapljamo, odločamo, kako bomo mi reagirali na Božje klice ali pa Božje pozive. No, ampak, ej, mene res tole, kar sem te čisto na začetku vprašal, pa sem te pa zmamil stran. Ves osebe iz tretjega življenjskega obdobja res rad vprašam, kaj vidiš iz tvoje mladosti, da je bilo rodovitno, kaj pa ne. Če pogledaš, recimo, če se zdaj ti to znaš, kaj si gaštalt, če se uživiš v tisto obdobje začetka 80-ih, kaj si takrat dober delu, kaj ti je mogoče žal, kaj je bilo rodovitno, kaj je Bog pol pomnožil, česa pa ni, pa bi mogoče tudi lahko, kaj si ti vse prav naredil, pa ni. Skoraj ne najdem stvari, najdem kakšne poteze, trenutke, ne vem, kakšne neumnosti, ki sem jih taj napravil, da bi mi lahko bilo žal, ampak moram priznati tudi, da mi nekako ni. Malo je stvari... Si znaš katere... tudi odpustiti, ne? To probam, ja, se mi zdi, naučil sem se nekaj tega, tako da nisem tako kritičen do sebe, ja. Tisto, kar se mi res zdi tu koristno, je moja tista takratna zagnanost, veselje do dela, uživanje v tem delu, ki ga, hvala Bogu, nisem zgubil. Sicer sem se potem ukvarjal tudi z drugimi stvarmi, ampak vem, da mi nikoli ni bilo težko ali pa nikoli nisem šel z odporom kot rohkom pri veruku. Vsake mladinske skupine zvečer sem se veselil že tam, ko se je približevala ura. In smo imeli zelo tak prijeten odnos, tudi takih polnih odnosov, tudi takih hecov pa šale. Spomnim se, jaz sem, če se ne motim, prišel v to župnijo na četrtek. In v nedeljo sem imel pač potem eno mašo in v četrtek, v petek je bila ena mladinska skupina, in smo se takrat s to skupino dogovorili, da bomo takoj v nedeljo po maši šli igrati nogomet in smo šli potem v Sostro, če se ne motim, imeli en turnir med skupinami, ker je tudi župnik igral, je rekel, da še ni nikoli igral do takrat za svojo skupino, tako da smo zelo hitro postali nekako ena družina. Ja, pač, team building ste imeli tako učinkovit. Ja, v enem tednu smo bili drugačni drug do drugega kot pred enim tednom.
Ampak kaj je zdaj po tvoje po 40 letih drugače, ker teh odnosov ni toliko več, ulice ni toliko več, odprtosti, tudi ljudi v župniščih? A je notranji cerku kaj zafrknila ali je enostavno čas toliko drugačen, da pač tako je to, bo koštimo in to je to? Eno je, čas je gotovo drugačen. Ne vem, če malo šaljivo smem reči, recimo, včasih sem se ravno pred kratkem spraševal v nekih pogovorih tudi, če je nekdo rekel človeku, ne vem, pes, to je bila zmrljivka. Danes je to bolj ali manj kompliment. Toliko pozornosti, kot je dobijen pes v družini, je skoraj nihče od družinskih članov. Se pravi, da so se neke stvari diametralno spremenile in se mi zdi, da tudi ta dinamika je precej drugačna. Zdi se mi, da tudi ne gledam tako, da bi moral biti nekdo kriv, ampak postavljajo se pa seveda drugačni izzivi, drugačna vabila, tudi drugačne istočnice. Danes ni morda toliko teh skupin, ampak po druge strani je pa v nekoliko, rekel, kvantitativno gledano manjših okvirih veliko potreb in priložnosti, nič manj kot takrat. Tako da, jaz nisem tek spremem. Delano zmanj. Ne, nič žaloste. Ej, jaz za razvoj pa to, da je svet drugačen, pa to, kar tudi sem že večkrat v tem podcastu citiral, da papež pravi, da ne živimo le v dobi sprememb, ampak celo v spremembi dobe. Ne? Tako, ja. Jaz kot inženir računalništva bivši, oziroma sedanji, ampak neaktiven, zato krivim ponavadi, oziroma vzroke iščem v tehnoloških spremembah. Zato, ker pač tehnologija nas prisili oziroma povabi v drugačen tip življenja, pogosto bolj lenega, tudi bolj učinkovitega včasih, ampak kje druge zmanjka pol. Nič kaj dost druzga se ni spremenil kot tehnologija konc koncev. Kaj je po tvojem tista lokomotiva, ki vse te ostale vagončke za sabo potegne, da se tako svet v 40 letih spremeni? Ja, eno je gotovo tehnologija, to bo držalo. Ob tem, da morda včasih te spremembe hitro doživljamo kot nekaj, kar nas malo ogroža. Pa ne vem, če je to je realistično, je realno, ne vem pa, če je to res tako v tem smislu nevarno. A v tem smislu, da svet ni zdaj nič slabši kot pred 40 leti? Se mi zdi, da je nič slabši. Se mi zdi, da... Po moje se eden redkih, kad ko misli, to mi pa zanimivo. Ne, se mi zdi, da v marsikaterem kontekstu celo boljši ali pa vsaj bolj občutljiv. Sej jaz se tudi delno strinjam s tem, ampak zelo malo je takih ljudi, ki tako razmišljajo po moje. Ja, to je pač jaz tako vidim v glavnem, kaj sem, ko se je kakšna druga stvar spremenila, ko so iznašli, ne vem, pisavo ne nazadnje, so se bali ljudje, da bo izgubili spomin in delno so ga, ampak kljub temu komunikacija, človeštvo, tako ja, se ni po ene strani toliko izgubilo, kot so se takrat bali, po druge strani so se pa pokazale številne druge možnosti in variante. In danes se mi zdi, rekel, podobno to. Seveda nas bo nekaj počasi malo streznilo tudi. Tudi ta tehnologija. A bi ti brez pisave sploh lahko svoj šiht opravljal, ka svetega pisma ne bi bilo? ne samo brez pisave, ampak zdaj, čeprav sem ga včasih lažje, zdaj tudi brez računalnika ne. Jaz sem včasih še, če sem kaj želel tako dobro napisati, sem najprej na roko napisal. Tudi prvi doktorat je bil še rokopis, zdaj pa lažje pišem direktno v tipkovnico, oziroma direktno v ekran. In se mi zdi, da se ta človek tukaj zelo prilagodljiv, drži pa, da se mi zdi pomembna ta previdnost, da ne postanemo odvisniki od nečesa, kot temu pravimo. Skratka, da vidimo tudi drugo stran, tudi v teh razvojih. Da smo razvoji. Zmožni tudi ne, digitalnega detoksa pa vseh teh stvari, ne, ja, odložiti. Ja, tako, ja. Meni je zelo zanimiv in zabaven in posrečen citat od, najbrž poznaš Aleksandra Zadela, da je za vse kriv izum konzerve. In sicer zato, ne, ker človek ne gre zdaj več vsak dan na vrt tako. Pa lovit, ne, ampak si naredi zalogo in to nas poleni in pol govori on o coni vdobja pa o kauču pa o vsem tem in on tako duhovito v enem od svojih predavanj, mislim, da sem celo na YouTube to najdu, ne, okrivi konzervo za vse hudo na tem svetu. Ne. Sej, dejansko je najprej to, pa veliko tega res, hkrati pa pride to čas, ko tudi nekako v okviru teh konzerv začutimo neko ožino, neko potrebo po dodatnih spremembah. Ja. Na tej dinamiki zasnuje recimo že Erik Erikson človeški razvoj, ne človeški razvoj, ampak razvojno psihologijo svojo. Če otrok ne pride, če mu ne postane dolg čas v tistem, kar zna, se pravi, če ne pride v neko stisko, ne bo rastel naprej.
tako da ga ta stiska požene naprej do naslednjih korakov. In se mi zdi, da je tudi v nekem širšem kontekstu podobno. Tako da nas bo verjetno tudi ta tehnični razvoj tako drugače postavil in nas že postavlja pred nova vprašanja in ko bomo prišli tako daleč, da jih v tem okviru ne bomo mogli rešiti, bomo verjetno več pozornosti posvetili tudi kakšnim odnosom, stikom, trajnim odnosom, ki smo jih morda ali pa ki jih trenutno malo zanemarjamo. Ti si prej omenil ta tvoj Innsbruck, slišal sem, da je bil ta Innsbruck nek nadomestek Francije, ki, kamor si hotel iti na doktorat, če se prav, pa da so ti vzeli potni list in da zato nisi mogel v Francijo, ne? Res. Pa ne kar eni ropari, ampak kar sama presvetla država, ne, da tega je vzela. Res. Dej, povej, je, ja. Kašen disident si bil, kašen nepridi prav si bil ti. Takrat je bil še državni praznik 29. november in seveda smo se študente nekako dogovarjali, neko praznovanje je moralo biti takrat, na fakulteti je bilo predvideno. Na teološki. V bistvu. Na teološki, ja, čeprav ni bila del univerze. In smo enkrat na Prešernovem spomeniku videli ene trakove brez zvezde in nam je padlo to na pamet in smo seveda za to proslavo napravili neko ozadje slovenske zastave brez zvezde. To je bil nek razlog, jaz sem imel že urejeno za Francijo, ampak sem me potem klical na nek zagovor in so mi vzeli potni list, tako da tisto leto nisem mogel iti iz države. Moram pa reči, da me Francija ni tako vlekla, ne vem. Sem šel, sem se že učil malo francoščino takrat tiste zadnje mesece, ampak mi je kar malo odleglo, ko so mi vzeli potni list. Tukaj ste se potem si razvil svojo pot od svojega redovnega kolega Škofa Stresa, on je bil zelo veliko v Franciji. Ja, si so bili načelno lazaristi bolj vezani na Francijo. Tudi kardinal Rode je študiral v Franciji. Ja, ja, ja. Potem prejšnji dekan Robert Petkovšek je študiral v Franciji, aha, Drago Cvirk je študiral v Franciji. Se pravi, aha, lazaristi so bili bolj nekako francoski po svojih študijskih. Maste tam kakšne korenine ali se je to tako razvilo s časom? Ustanovitelj Vincenci Pavelski je francos. Aha, jaz nisem vedel nekoga porekla. Ja, on je francos. Potem se je pa pokazala na priložnost za Innsbruck, sem pa zelo zagrabil takrat, me je zelo potegnilo, veselilo. In je potem prišlo do tega, da sem v Innsbrucku študiral in priznam, da je ne toliko ta germanski, ampak avstrijski svet z vedika čutenja mi je bliže kot francoski. Uh-huh. Zdaj, marsikdo bo morda zaradi tega razočaran, ampak pri meni je tako. Ja, ker mislim čist, moram reči, da se nisem toliko poglabljal v mentalno strukturo pa čustveno različnih narodov, ampak čist stereotipno velja, da Francozi so čuteči, čustveni, Avstrijci pa da so trdi, osamljeni, ne, imamo veliko teh primerov nekih, tudi ki so mučili same sebe ali pa druge, v Franciji pa ne pride toliko teh zgodb ven, ne? Ja, je bolj. Čeprav, ko se enkrat vsaj sam sem tako doživljal, človek v domači je pa zelo sprejet. Jaz sem vsaj tako bil v Innsbrucku zelo doma. Nobene odtojenosti nisem čutil prav. V nekih dimenzijah so Avstrijci bolj trdi in tisto, kar Avstrijce morda malo primankuje, zelo dobro prinese zlasti slovenski človek. Mečken te spontanosti, ki ne manjka. Ja, blizu, ja, morda ne ravno toliko balkanskega, ampak nekaj tega, da se kakšne spontanosti pa nepredvidljivih stvari ne ustraši toliko. Aha, sam sem tako doživljal to. Morajo imeti vse veliko načrtovano, ne? Ja, Avstrijci imajo vse predvidevano. So bolj v levi hemisferi kot v desni, ali kaj? Gotovo, si smo mi tudi verjetno še, ampak ne pa toliko kot oni, pač ko na tem takem pastoralnem področju se je vsaj, koliko sem bil takrat povezan z njim in sem nekaj let vodil tako imenovano srednješolsko mladino v Innsbrucku, nam je to vsem zelo ustrezalo, da ni bila vsaka prošnja pri maši zdaj dorečena, pa prekontrolirana, pa preverjena. To spontanost smo malo vnesli in je njim pa tudi meni to ustrezalo. Za mnoge ljudi tistega časa, to če te prav razumem, bil kaj, prelom 70-ih pa 80-ih?
Ja, bil v 80-ih letih, aha. Se pravi, 79-80 sem jaz prišel v Innsbruck. No, tako je. To sem hotel vprašati za mnoge ljudi, ki so takrat migrirali za več let, študijsko ali pa kaj drugega, je bilo to čist odprtje oči, da je možna drugačna družbena ureditev. A je zate ta moment, ta dimenzija bila pomembna? Ker očitno aktiven državljan si bil že tudi v Sloveniji. Ja, je bila ta, rekel, ta uvid mi je bil nov, da je to možno. Jaz se spomnim še potem, to je bilo leta, vem se, da 87, 88, ko sem pač iz Polja potem še v Innsbrucku nekaj študiral in sem bil večkrat gor, sva z enim kolegom šla staviti, da ne bova dočakala, da bi bila Slovenija samostojna. In jaz sem stal, da ne bom dočakal. On je seveda imel čist drugačen pogled, pa sem jaz bil že prej kar dolgo v Avstriji, ampak da je to možno takrat, da je to Slovence možno, se nisem tako predstavljal. Potem recimo dve leti pozneje se je to zgodilo. Skratka, do teh sprememb se meni zdi, da ne bi tako globoko prihajal, če ne bi bil v Avstriji. Pa seveda sem takrat hrepenel potem, pa tudi čutil, da je možno že, ampak ne bom rekel za šalo, ampak tako, da smo širše odpirali ta vprašanja, vem, da smo takrat v nekem take, na neke okrogli mizi šla staviti. Ja. Ti si bil pa del te generacije teh osamosvojiteljev, ki so v 80-ih bili v tujini, pa so prinašali te ideje noter, po drugi strani pa nisi verjel toliko to. Zato te sprašujem, ker če si predtem že organiziral take akcije, ki so bile toliko sporne, da so ti pasoš vzel. Ni mi čist jasno, da jaz si bil tak proaktiven državljan, ali si se vsen mečka nazaj držal, pa nisi to kupal. Kakšen študent si bil? Ja, strah me ni bilo, rekel to je še tudi več drugih takih primerov, da bi imelo kaj strah, nisem pa verjel, da bo šlo to tako hitro. Drži pa, da sem rad tako malo, če sem tako reči, ne bom rekel izzivom, ampak tako malo zaostril kakšno vprašanje. Recimo tudi takrat pri tej stavi na enej okrogli mizi, če bi bili vsi samo za to, kako bo, bi bila debata drugačna in se je bolj skristaliziralo, kaj vse je možno, zato ker sem jaz malo, rekel, bolj strateško zagovarjal to bolj skeptično verzijo. Pa ste se poznali recimo s temi ljudmi, kot so Lojze Peterle, Jože Strgar, s temi kristijani, ki so takrat sanjali že drugačen svet? Ja, kar s nekaterimi, ne vem, saj s Peteletom smo se poznali, prej pa pozneje, pa z nekaterimi drugimi. Nekaj teh stikov že v študentskih letih je bilo zlasti na podlagi teh tako imenovanih teoloških tečajev, na teološki fakulteti. Enkrat sem pokojnega križnika peljal pač na njegovo stanovanje, ravno iz Ljubljane, ko je imel tukaj predavanje na tem teološkem tečaju in me je en avto zasledoval skozi do Kamnika. Pa sem malo izgubil, pa je zopet prišel, to se mi je zdelo tako zanimivo, potem nazaj domov me pa nija, ne? Ampak so oba vedla, da je to neka tajna policija ali kakorkoli. Ampak je rekel, zdaj mi dva greva, nimamo nič zaskrivat. Morda ne vem, kaj so mislili, kaj je bil razlog, ampak... Strah te pa ni bilo, tudi v tem primeru. Moram reči, ne. Te to pa kar nekako sem rad, kakšne take malo izzivalne stvari. Od kje pa imaš to urejenost? Imel to iz družine, da si... Kakšne vzgoje si bil deležen, da te ni bilo? Jaz bi tudi rad otroke na tak način vzgojil. Zdaj ne vem, če to vse... Dobro, ampak neke stabilne odnose smo gotovo imeli doma. Preko čistko preprosta kmečka vzgoja. Tle sem že falil. Ja, pa ni rečeno. To je gotovo dobro, da smo imeli dovolj takega življenjskega prostora. Smo imeli občutek otroci, da starši dezijo z nami in mi z njimi. Kateno sožite generaciji. Ja, tudi morda enkrat vem, da so bile neke inšpekcije, kot češ, da ker smo imeli kmetijo, da otroci preveč delamo doma ali nekaj takega. A ja? Takrat je bilo že to tema? Je bilo nekaj. In smo imeli nekaj, pač vem, da smo nekaj vprašali, so pričakovali, da bom rekel, da težko delam ali kakorkoli, in sem rekel, ne, se to rad delamo, ne. Tako da ta prostor, kjer smo se počutili zelo varno in stabilno, smo gotovo imeli. Zdi se mi tudi dobro, moji starši so imeli nas, pet otrok, potem so še dva
posvojili in ta odprtost se mi je tudi zdela tako. Ti je bila zgled? Mi je bila zgled, ja. To je taka dejavna krščanska ljubezen, ne? Ki... Ja, pa smo bili kar ponosni otroci pač na to potezo staršev. Mm. Tudi smo se kje malo pohvalili. To pa lepo slišati. Ja, tako da to zadnje sem gotovo imel. Je pa tudi par takih, reko, momentov, zdaj ne vem pač, morda še to prehitro za javnost, ali pa tudi ni. Vem, da smo enkrat se otroci v šoli nekaj igrali, pa so bile slike tako na stenah, pač Titova slika in tako naprej, in smo metali še stila v to sliko. Pa se navadno ni zadelo ali pa tudi ne, ampak vem, da sem jaz enkrat Tita ravno v nos zadel in je še stil gor ostal. In je ravno razredničarka prišla in sem dobil potem tisto kor ali kakorkoli, ampak sem se malo bal, kaj bo potem doma, ampak je bil to eno kor, ko ni bilo nič tako groznega. Ja, ja. Takrat se mi je zdelo pač en moment, ko si lahko privoščim marsikaj, kar si kdo drug morda ne sme, pa ne bo nič hudega, ne? To, evo, zdaj prihajava do teh tvojih. Zakaj te ni bilo strah, ne? Ja. Res si imel postavljene starše, ne? To, tako... Ja, ja, to gotovo, ja. Rekel, nedvomno, čeprav niso bili zdaj, niso študirali niti neke pedagogika, kakorkoli, ampak veliko te pozitivne vzgoje, veliko krat, če smo imeli kaj za narediti, smo, ali pa za delati, smo dobili toliko nalog, da smo jih z lahkoto opravili. In potem seveda, če smo pa kaj več od tega, je bila pa naša ustvarjalnost. In na tistem je pravzaprav slonela potem komunikacija. Lepo. Fajn, ja. Ej, omenil si že kar nekaj gorečih grmov in to sem začutil potem, da so bili to dogodki, ki si se jih res podrobno spomnil. Ne? Ta ukor si omenil, potem si omenil to zastavo brez zvezde, potem Innsbruck si omenil, ampak gotovo so še kakšni večji. Kaj, če bi jih nekaj naštel, pa kam so te klicali ti goreči grmi, da so te definirali v duhovnika, najbrž tukaj je mogel biti kar nekaj gorečih grmov, ne? Ja. Pa v lazarista, kako ravno v lazarista, oh. Kakšen je bil ta goreči grm? Ta je bil bolj mejhen. En tak, rekel, močan moment, tam nekje, je bilo to že v 8. razredu ali eno leto prej, se meni zdi, pač v zadnjem razredu osnovne šole, smo imeli nekaj teste, take socialne, in smo morali napisati, kaj kdo želi postati. In smo se eni fantje tam malo hecali, pa je eden napisal, vem, da medicinska sestra. Pa jaz sem rekel, isto ne bom, sem pa napisal frizerka. Pa učiteljica rekla, dek, resno napiši, prav to je resna stvar. In sem potem razmišljal, pa je pa en kolega zraven napisal, duhovnik se meni zdi. Jaz sem rekel, jem pa tudi. In sem to napisal, pa nisem takrat tako resno razmišljal, ampak ni pa bila to čisto tuja. Spet en goreči grm, ne? Ja, se tazga minimalnega dogodka tako dobro spomneš. To je ideja, ni bila. Ja. Sem pa potem nekoliko bolj zares vzel to idejo, ker se je okolje zlasti pač v šoli, ker je to tako zares vzelo. In so mi takrat poslali ne vem koliko možnosti za razne šole, kaj bi lahko bil, če ne grem v to smer, v gimnazijo ali kakorkoli, ker je takrat bilo. Te hotel, ja, ja. To me pa bolj okrepilo. Niso poznali te dinamike pubertetnika. Morda, pa tudi sicer, rekel, s tem kolegom sva se bila precej blizu, sva se veliko pogovarjala. On je seveda bolj resno razmišljal o tej poti, jaz nekoliko manj, ampak potem je pa to nekako dozorevalo. Res je tudi to, da takrat v tistih najstniških letih sem želel nekaj, ne vem, nekaj napraviti življenja. In sem videl, če želim nekaj napraviti, pač ko je bilo takrat neko stališče, moraš vpisati v partijo ali kakorkoli. Jaz pa tega nisem hotel, pa sem pa cerko videl kot edino alternativo. Že tako v najstniških letih. Na globalni ravni je tudi bila, ne? Seveda je bila, ja. Alternativa. To je pa tak bolj. Ampak ti s kolega pol ni postal duhovnik. So bila skupaj v gimnaziji, še tudi v novicijatu. Ni pa potem postal duhovnik, ja. No, kaj pa za redovništvo? To je pa, pri nas so imeli lazaristi misijon enkrat, gor Črni vrh nad Pohojem, Gradcem, in so nekaj vprašali, če je kakšen tak kandidat, pa je takratni župnik rekel, da so dva, pa se je potem ta misionar tudi pri nas ustal, pa potem smo šli kdaj na kakšne duhovne vaje, seveda jaz sem bil enkrat na Menenskem gradu takrat, in je bila ta dispozicija, da potem
Greva s tem kolegom tudi v gimnazijo, tako bolj nekje v Sloveniji, v Ljubljani. Pa jaz sem bil vedno v ozadju, da bom šel v gimnazijo, ampak me bolj škofijska smer ali pa škofijska jadahonika, ta lik me bolj privlačil. Sem rekel, nekje župnik, bom fajn delo, pa tako. Pastoralno delo me je vleklo, zlasti delo z mladimi. In ko sva šla v Ljubljano, tako da bi na nek način začela gimnazijo, sva šla že mimo majstrove, potem na jo je pa en gospod, je zdaj že pokojni pust, videl, da gremo naprej in je mislil, da ne veva, kje se gre, sva šla k svetemu Petru, sva hotela tam se prijaviti. Je rekel, ne, tukaj smo mi doma. Pa je pa obrnil in sva šla na majstrovo k lazaristom, ob tem, da sva potem šla na te spremne izpite za gimnazijo, pa nisva nadila, potem na jo je pa sedani upokojeni načkov stres pelja v Zagreb, rekel, dole tudi na možnost in so potem bila v Zagrebu v gimnaziji. Nekako so šla dol tako kot bajagi za eno leto, potem pa greva v Slovenijo, ampak so potem kar dol ostala, nama je zelo ustrezala. Zanimivo, ampak pol je bil najbrž še vsem, da si ti to racionaliziral, zakaj ravno Vincenzi iz Pavelski te nagovarja, pa ali ne. Mislim, tako čuden se mi zdi, kad cel novicijat imaš pol časa, da res svojo barvo duhovnosti prepoznaš. Pa. Ja, potem me je pa ta lik Vincencija vedno bolj nagovarjal. Aha. In se mi je zdelo prvič, da veliko tega, kar mi je predstavljalo nek ideal, pa ne samo to socialno področje, ampak iskati stike, kot so takrat rekli, z obrobnimi. Ne samo obrobnimi, rekel, z velika vere, kristijani, ampak tudi s tistimi ljudmi, ki nekako težko pridejo v življenju do neke stabilnosti, do naravnega, varnega prostora. To me je privlačilo in sem potem že v novicijatu, pa tudi potem še čutil, da lahko več tega uresničim pri lazaristih kot nekako. Ja, to me bo potem prepričalo. A sva zdaj že malo pri tvojem poslanstvu, tako ga čutim, da si ga zdaj izrazil zelo. A je to jedro, mislim, eno od jeder tega tvojega, se pravi iskati stike z nekimi mejnimi področji, ali med področji, ali med ljudmi, ali... Nekako občutek za človeka v stiski, ta občutek sem imel že, ne vem, ga imam v sebi, ja. Tukaj sem vedno čutil, da lahko nekaj napravim na tem področju, tudi me je to veselilo. Po drugi strani sem tudi s tem namenom nekako, pač ko sem študiral teologijo, se mi je zdelo, da samo teologija ni tista moja pot, kjer bi lahko dal vse in rabim še nekaj več tega antropološkega, človeškega vedenja. Zato sem upisal tudi... Kar sva začela, ne? Boga človeku tako, ali človeka Bogu. Tako, ja. Zato sem upisal potem tudi ta študij pedagogike in psihologije, ob tem, da sem imel tudi malo sreče, ker takrat, ko sem jaz to upisoval, je bil ta študij za tujce v Avstriji še zaprt, ampak sem najdel eno pot, sem se prijavil na neko sodelovanje, na nek otroški kemp, prav za otroke, ki so prihajali iz težkih razmer. In sem potem tam sodeloval kot vzgojitelj in potem je tisti voditelj tega kempa napisal zelo dobro priporočilo, tako da na podlagi tega priporočila sem še lahko sem šele lahko pisal pedagogikom psihologijo. Imel si to v sebi, ne? Ja. A to zdaj še kaj čutiš, da imaš to v sebi? Recimo, kako se to danes kaže? Ja, čutim. Se danes, recimo, se predvsem ukvarjam pač kot tudi z zakonskim in družinskim svetovanjem, kjer tudi prihajamo stik z ljudmi, ki so tako drugače v neki bolj, na nekih bolj kriznih točkah. V stiskah, ja. Ja. Spet tist, kar prav papež, ne, da ni idealnih družin, so sam realne, ne, in ja, ti s to realnostjo znaš živeti, ne. Me tudi nekako hrani. Nimam občutka, da se tukaj... Kaj te hrani, stisk? Nisem ne, te razumel, to stiske, delo. Ali, aha, pomoč. To da delo, vidiš, ja. Nimam občutka, da se kaj žrtvujem. Ali pa, da te, da te kuri. To drži. Če bi se jaz profesionalno ukvarjal s tem, to bi rekel, da bi lahko bilo preveč zame. Ena definicija poslanstva je ravno to in zato tudi pravi, da je dober pogledati v tiste tvoje otroške igre, ki si se jih ure in ure rad igral. Ne? Da poslanstvo je nekaj, kar ti lahko delaš praktično brez porabe energije, ne? Lahko delaš 16 ur na dan, kakšen dan pa te ne
skuri. In moram reči, da sem tudi sam na ta način prišel. Jaz sem šel za animatorja v Želimle, nisem hodil tja v gimnazijo, ampak že kot študent. Tam bil v petek, skurjen prišel iz faksa v petek, prvič sploh v življenju. Ne? Niti nisem vedel, kdo je Don Bosco. Petek, sobota, nedelja, spali smo 6 ur, v Benoči skup, pridemo v nedeljo čist prerojen domov. Ne? Ne? Ja, ja. To je v bistvu, takrat sem jaz začel čutiti, da je delo z mladimi nekaj, kar a ne, mojo energetsko bilanco ne kuri preveč. Ne? Ja, to me je včasih začudilo, ko je kakšen, jasno da je to tudi naporno, ampak kljub temu, kad je hit rekel, da po 2 urah veruka, da je skurjen. Da je skurjen. Jaz tega občutka nisem imel. Evo. Pa tudi po kakšnem drugem takem delu, ne vem, z mladimi. Kako bi pa ti, recimo zdaj, ko sva začela že o tem poslanstvu, kako bi ti recimo, kateri so glavni načini za prepoznavanje osebnega poslanstva oziroma tistega mogoče poklicnega usmerjanja ali pa malo bolj življenjske orientacije, kaj recimo je tisto delo, ki je zate ali pa kaj je tisto, kar ti lahko zapustiš svetu, kjer lahko pustiš sled. Kaj so tisti glavni v bistvu kazalniki, indikatorji ali pa preizkusi, ki bi jih ti priporočil ljudem, da jih naredijo na sebi? Jaz bi tako videl kot veselje do dela pravzaprav. Aha. Vse človeka zmatra, ne vem, jaz se spomnim kakšnih nogometnih tekem recimo. Ko smo imeli toliko kondicije, da med tekmo nismo začutili, da smo zmatrani. Po tekme smo seveda včasih popadali, kot temu rečemo. Ampak med tekmo je bilo pa čisti užitek. In se meni zdi, da dokler traja nek tak proces in sem z veseljem in polno pri njem in v njem, to jaz vidim kot neko znamenje, da je to moje poslanstvo. Ampak čez... so pa tudi ljudje, ki ob ničemer tega ne začutijo, ne? A je to pol nekaj z vzgojo bilo narobe, da se jim nič nadari, recimo, ja, tok zelo, ja. Ne? Zdaj, to je morda eden od bolj sodobnih izzivov. Tudi jaz se spomnim, ne vem, tudi če iz teh časov kaplanovanja in potem župnikovanja, da sem težko, ne bom rekel, prenesel, ampak najtežje mi je bilo, če je kdo rekel, da se mu nič ne da. Tudi, da je vse brez veze, ali kot so včasih rekli. To mi je bilo nekako neprijetno in težko. A te razjezil? Ja, nekako se mi je zdelo vsaj malo poreden si lahko, če ne drugega. In sem s temi primeri veliko lažje nekako shajal, tudi delal z njimi kot z neko apatično pasivnostjo. Ja. Tako da, pa je tega zdaj več, ti misliš ali ne? To pa je verjetno več. Ja, tega bi rekel je nekaj več. Zdi se mi pa, da je to povezano s tem, da je med odraslimi tega več. Aha. Otroci so tu v nekem smislu, kot temu tradicionalno pravimo, ogledalo odraslih. Spomnim se ene raziskave tako med študenti na fakulteti, nekako pri enih predmetih so bile predvidene vaje in seminarske in če kdo ni upravil tega, pravočasno je imel priložnost enega izhoda v sili, kot smo takrat temu rekli. In sem te študente, ki se jim narekovajih ni dalo, ne? Poslov predlagal, da gredo na neko javno prevozno sredstvo, avtobus ali vlak ali kamorkoli in poslušajo ne o čem, ampak kako se ljudje pogovarjajo. Ali tarnajo, se pritožujejo, ali se hvalijo, ali pa informirajo. In se je nabralo teh minut, vsak je moral 100 minut poslušati, kjerkoli, nabrati 100 minut in temu slediti in se je nabralo... In dati v te 3 kategorije, ali kaj? In dati v te 3 kategorije. Okay. In na koncu je bilo 72% tarnanja. Aha. In pritoževanja. Skratka, v neki družbi, kjer odrasli ljudje 72% svoje komunikacije posvetimo negativnim zaznavam, negativni komunikaciji, težko pričakujemo, da bodo mladi drugačni. Ja. Tako da to je en izziv, da mi sebe, in se mi zdi, da se malo spreminja tudi to že. Ne vem, če bi danes bil še isti rezultat. Po moje je tega že manj, kot je bilo pred 10 leti. To je malo teh izzivov, ki so navzoči tudi v sedanjem času. Ja. Poklicanost pa poslanstvo, vse to sta dokaj sorodna termina, ampak če greva še v tem, bi rekel, skoraj zadnjem delu, na poklicanost v Svetem pismu,
tudi svetopismo lahko beremo z vidika priročnika za odkrivanje osebnega poslanstva in poklicanosti. Ti imaš res naštudiranih mnogo teh svetopisanskih likov, ki so med seboj zelo različni. Katere bi recimo izpostavil, da so tako velikani lekcij poklicanosti? Katere bi lahko izpostavil kot tiste, ob katerih se lahko učimo razbiranja svoje poklicanosti? Eden je gotovo že Abraham, potem dejansko vsi ti očaki, tudi Izak, potem Jakob, tudi v nekem smislu močnem Jožef iz Egipta, zelo me nagovarja Mojzes, potem je ena Tobitova knjiga, Tobija iz te Tobitove knjige. Zdaj seveda poklicanost tudi, ne vem, ali Marija ali pa Jožef. Tudi, pa sveti Pavel je zelo markanten. Ja, apostoli, Pavel. Ja, pa vsi apostoli. Tudi, ja. Vsi apostoli na svoj način, ja, tudi Peter, to so, rekel vsi, ljudje, ki so v svojem življenju prihajali ali pa nadelali velike spremembe. In poklicanost je odprtost za spremembe, tako vidim. Ja. In tudi en zelo zanimiv skupni imenovalec, zdaj, ko si jih našteval, hoja. Vstani in hodi, pojdi v deželo, hodi za menoj, je Jezus rekel. Zelo velike je te hoje pri teh poklicanostih. Ne? Ja, vsi so nekam šli ali pa bili nekam poklicani, nekam drugam, kot so bili. Vsi so bili poklicani, da zapustijo to cono obdobja. Ja. Ali v obljubljeno deželo, ali v drugo deželo, ali ne vem, na drugo stran, ali na nek življenjski prostor, ki ga do takrat niso poznali, v neznano. Zanimivo se mi zdi to tudi morda, čisto kot zanimivost, recimo od poklicanih sem omenil sicer samo Marijo, je jih tudi še več drugih, tudi ženskih likov, ampak Bog moškega vedno kliče v sanjah. Aha. Ženske pa ne. Ne vem, Marija nič ni sanjala, ko je Sveti Duh nagovoril ali pa angel nagovoril. Medtem, ko pri moških je vedno tako, da so bila men bili v sanjah nagovorjeni. Tudi, če svetopismo ne omenja neposredno, da je tega in onega Bog obiskal v sanjah, čeprav veliko krat omeni, je struktura pripovedi taka, da si težko zamislimo drugače, kot da bi se Bog približal v sanjah. Kako recimo, da te ne razumem, če Sveti Pavel, kon tam ni mogel sanjati. Mojzes, goreči garam, tam je bil tudi on pastir. Kaj to misliš, te sanje? Recimo, pri Jakobu imamo lestev, ko ga je Bog obišče v sanjah. Pri Jožefu iz Egipta Bog komunicira z njim v sanjah. Pri Abrahamu ni omenjeno, ampak ta klic, se pravi, pojdi iz svoje dežele, to je čisto možno, ali pa da ne rečem verjetno, da se mu je pojavil v sanjah. Drugače kot recimo pri Mariji ali pa kje druge. Tudi drži, da pri Mojzesu ta goreči grm ni omenjeno, da je v sanjah, je bil pastir, ampak je bil v nekem svetu zunaj tega pragmatičnega zavestnega razmišljanja. Če bi Mojzes tam razmišljal tako in se sprašal, kaj se mi splača in kaj se mi ne splača, se pravi, ko temu pravimo z levo možgansko hemisfero, najbrž ne bi zaznal te goreče situacije za prihodnost, ki ga je potem nagovorila. A se lahko nastavimo temu klicu? Prej sva glih govorila, a se Bog more približati človeku ali človek Bogu, ne? A moramo več sanjati ali moramo iti na neke kraje ali kaj bi bil napotek iz tega? A se sploh to da Boga takole v škatelco pa algoritem dati? Jaz bi rekel, da se ga ne da. Tisto, kar človek lahko naredi, je pa, da si da izstopi iz svojih načrtov. Aha. In iz svojih tega, iz te logike, kaj se mi splača in kaj se mi ne splača. Prav splača. Ali prav. Sam načrt v smislu naslednjih 5 let bo pač tako pa tako pa tako, ne? Ne vem, a veš, recimo primer, velik poslušalcev je družinskih očetov, ne? Biti oče se racionalno gledano ne splača, to te sam košta, se odpoveduješ, tako, odmiraš, a ne? Tako je. Ali pa mater. Ne razmišljajo zdaj za naslednjih 5 let, kaj se jim splača najbolj. Če razmišljajo, potem se s tem zapirajo. Okay. In seveda, biti oče je že neka odprtost. Je že sad poklicanosti. Je že sad poklicanosti. Ne nazadnje, imamo že pri stvarjanju Eve, Bog je, Mojzes, je Adamu poslal globoko spanje, se pravi, ga je moral izklopiti iz svojih načrtov, iz tega spraševanja, kaj se mu splača, pa kaj se mu ne splača. In seveda tukaj se človek odpira in to, da se
odklapljamo od svojih preko nekih ožjih načrtov, to se meni zdi tisto, kar človek lahko naredi in tudi mora narediti, da se odpre nekim vizijam, neki poklicanosti. A lahko daš en primer, kako recimo oseba, ki pač hodi v službo, ima dva otroka, zdaj le načrtuje, ne zdaj le še ne, ampak po zimi načrtuje nekaj do 5 dni smučanja, po let 3 dni dopusta, vmes so še rojstni dnevi, pa sorodniki, pa kakšna birma, pa neki. Kaj zdaj recimo bi za tako osebo pomenil zapustiti te načrte? Ja, spomnim se enega čisto konkretnega primera izstopanja iz teh svojih načrtov, ko sem imel enkrat duhovne vaje za birmance, nekje na Gorenjskem je bilo, jih je bilo kar veliko in so bili potem ob sklepu zraven tudi starši in botri in je boter vprašal, pravi, jaz sem se namenil svojemu birmancu kupiti smučarsko opremo. In ne vem, so se v pogovoru potem dotaknila možnosti, se mi je zdelo, jaz sem rekel, dej, ti pusti to njegovo staro opremo, pa pojdi z njim en teden smučati. Je rekel, ja, ampak nimam časa. Ampak sem rekel, če si ga boš priboril, bo ta teden veliko bolj ostal v spominu temu birmancu, kot ne vem kakšna smučarska oprema, ki bo čez 2 leti zastarela ali je pa prerastel. In tako je tudi napravil. In ta birmanc tega zdaj 30 let, še vedno se prav tega tedna spomni. Pravi, takrat vem, da mi je boter dal svoj čas, ki mi je več pomenil, kot ne vem kakšna oprema. Pač tudi ob neki refleksiji, recimo to je en tak primer. No, zdaj, ko to govoriš, me hodi na misel recimo moje popotništvo, ki sem ga prakticiral v 20 letih svojega življenja, ne, to, ko dejansko si toliko odprt, da ne veš točno, kje boš spal, kdo te bo sprejel, a boš v nekem hostlu, ali boš pri eni prijazni družini, ali boš na nekem travniku, ne, pol tudi vseh skautskih teh zadev, ne, potem nekih duhovnih vaj v tišini, ki tudi ne veš, kaj te bo to, presenetlo. To. Ne. Se pravi, kaj, pustiti si čas za nepredvidljivo. Pa tudi vzeti si čas zase in za svoje bližnje, ali pa preko karkoli. Že to, če jaz grem na sprehod, ne vem, svojo družino ali svojo ženo, sem drugačen, kot če grem sam in tuhtam o svojih načrtih. Aha. Tam, ker odnos je vedno to nepredvidljivo. Odnos je vedno nepredvidljiv. In seveda se odprem takrat, ko se tudi z ženo ne bova pogovarjala samo o barvi fasade ali ne vem kakšni zaves, ampak lahko o odnosu, lahko o otrocih, skratka, nekaj, kar v narekovajih ne prinaša dobička. Biti sam je torej mal nevarno, oziroma če si že sam, to izkoristi za biti z Bogom. Ali je kdaj tudi dober biti buba? jaz ne zagovarjam, da se vzamem nekaj časa zase, se mi zdi dobro, ampak tu je zame dar vere pravzaprav. Če sem jaz sam, brez odnosa, zelo hitro grem nekako v svet svojih načrtov, tuhtan, kaj se mi splača, ali pa v neko cono, ne vem, egoizma, pa tudi lahko depresivnosti. Basanja s hrano. To, ali pa se vedno počutim bolj reveža, pa žrtev, pa kaj vse mi ne uspe, kdo vse je proti, tako da stik z Bogom mi tu odpira čisto na psihološki ravni drugačne poglede. Tako da biti sam z Bogom ja, biti sam brez Boga zame je to tvegano. Ampak skozi biti v enem odnosu, pa tudi trudi mogoče, ali kako? Se je tudi... Ali z ženo, ali z otroki, ali z Bogom, ali z sodelavci, pač skozi eni odnosi. Ja. Moram reči, da sem jaz tak tip človeka, da me odnosi utrudijo. Če sem jaz v stiku z Bogom, ali pa ženo, ali pa z otroki, potem je to drži čisto koristno biti tudi sam, brez teh odnosov. Biti sam s seboj. Ampak, če pa jaz teh odnosov nimam, potem je pa tvegano. Ja? Če jaz nimam nekega sveta odnosov, če imam samo službo, samo sebe pa službo, potem je to zame... V bistvu ustvarci svet. Ne? Tako? Ne biti vsak trenutek, ampak ustvarci svet, pa čiti v neko skupino, hobi skupino ali pa karkoli. Povezati se sosedi ali neki. Ne? Pač v nekih odnosih, tudi v nekih odnosih moram biti, da sem lahko potem tudi sam v odnosu s seboj. In to me pol odpira za nepredvidljivo. In to me... Kaj pa zdaj te poplave, ki so bile zelo nepredvidljivo, a si opazil kakšno poklicanost skozi ta zelo grozen dogodek? Ne? Ker v bistvu nepredvidljivost je bila velika. Ne? Ja, meni se zdi, da, če smem tako reči, neke prav neposredne poklicanosti zaenkrat nisem
začutil, jo pa slutim, do katere bo prišlo, lahko čez kakšen mesec, dva, tri, zato ker so zdaj ljudje po ene strani tisti, ki so prizadeti še zelo v šoku in seveda imajo veliko opravil, kar je čisto normalno in tukaj lahko pomagamo seveda. Ampak tako, z nekega vidika doživljanja pa navadno pride, rekel, za nesrečo, za tako katastrofo. In tukaj potem, tukaj pa vidim poklicanost in se tudi že zdaj načrtujem nekaj časa za take, ne vem, klice pa pogovore. Wow. Ker gotovo bodo, tako je bilo po koroni, če sem tako reči. In med reč, njo. In med njo, ja. Sem se vzel tudi kot kompliment pa priznanje, ko so me poklicali v eno tako NIJZ-jevo skupino za psihološko podporo in sem na koncu ugotovil, da je bila tista dimenzija, s katero sem tukaj največ dal pravzaprav moje duhovništvo. Uh-huh. Se pravi, psihologov je bilo veliko, psihoterapevtov tudi, pa drugih pomoči, ampak marsikdo, tako sem tudi dobil nekako to povratno informacijo, je želel bolj tak duhovni pogovor, kot samo neko prav strokovno psihoterapevtsko pomoč. Uh-huh. Tako da to pa pričakujem. Ej, kaj pa te, ki sva prejle govorila, biti sam, da to ni toliko zdravo, če je preveč tega? Pri tem geštaltu delate pa veliko vaj, ki jih človek dela sam najbrž ali ne. Recimo, ne vem, risanje svoje življenjske poti ali pa neka taka močna vprašanja v smislu, kaj bi želel, da si vnuki o meni mislijo ali pa. Ker ta geštalt, če prav razumem, je, da uzreš samega sebe na en drugačen način prek te podobe, ki jo sam kaj, ki jo v komunikaciji ali sam narišeš, zgradiš ali kaj. Ja, odkrivanje podobe o sebi ali pa svoje lastne podobe. To drži, in to so različne kaj, pristopi, tehnike, metode? Različne tehnike, različne pristopi, metode, veliko recimo risanja, tudi telo z glinami recimo, potem so taki sociogrami z raznimi predmeti, tudi delo s telesom, izkustvene igre ali pa gibanje. Vendar drži tudi to, da se vedno zaključi z neko podelitvijo. Nihče ne ostane sam v neki svoji situaciji, ampak vedno podeli to skupino in tudi tukaj jaz vidim, rekel, dar vere, za razliko od nekih profanih pristopov, se tu vedno zaključi z neko odprtostjo do Boga. Ali je to molitev, ali je to religiozna pesem, ali so to želje oziroma prošnje, vedno se cel proces potem zaključi z mašo, tako da drži, da je to delo na sebi, ampak se vedno izteče v neko zaznavo lastnih resursov, ki jih ima vsak in s podelitvijo na antropološki ravni, pa tudi tako na transcendentni. Mm-hmm. Zakaj pa je odkrivanje te lastne podobe sploh smiselno, se jaz slutim, pa tudi praktično je cel podcast tale temu namenjeno, ne, da človek svoje, recimo goreče grme, prepozna iz preteklosti in tako naprej, ampak kako bi ti to v besedu, zakaj je to odkrivanje lastne podobe tako pomembno? Lastna podoba nisem samo jaz tu in sedaj, oziroma kolikor sem, potem pogledam, kaj me določa, da sem jaz tu in sedaj takšen, kot sem. In nekako v tem smislu je vsak človek tak, da nosi v sebi vsaj 3, 4 ali celo 5 generacij. Se pravi, jaz sem pač človek, ki gre ta proces, je vedno nekako zastopnik tretje generacije. V sebi nosi starše in v sebi nosi stare starše. To je približno tako, če dam prispodobo, kot če jaz gradim hišo, pa je treba, ne vem, napeljati vodo po hiši, jaz odločam o tem, kakšna bo napeljava. Zdaj, voda mora od nekje priti in ta vodnjak, če se mi tako reče, ali rezervoar, kakorkoli, to predstavljajo moji starši. Ti me hranijo. Tega ne odločam jaz, to tega je že dano. Tega ne odločam, to mi je dano. Mm. Seveda, tudi v ta vodnjak mora od nekje voda priti in to so pa vloge starih staršev. Skratka, izvir in pot, vodnjak in pot do hiše so stari starši in starši. Kaj pa jaz tu napravim potem od tega, to je pa v mojih rokah. Uh-huh. In seveda, in tega je manjši delež, ne? Dejansko manjši delež. Ima veliko, breku, lahko da napeljem vodno napeljavo tako ali drugače, razporedim tako ali drugače, ampak to je v mojih rokah. Kaj s tem naredim? Seveda, je pa odvisno od tega tudi, ne vem, če nismo poročeni, ampak kljub temu želimo, da od te vode nekaj dobi še nekdo drug kot samo jaz. Ko sam piti vodo,
je dolgočasno. Ja. In seveda tukaj pa nosim že prihodno generacijo, svoje otroke in tako naprej. In ko si prej omenil, kaj želijo vedeti o meni vnuki, ta moja vloga se bo pokazala ne samo v tem, kako, kaj bodo pili moji otroci, ampak kaj bodo tega prejeli moji vnuki ali pa naslednja generacija. In tu se prideva do petke, ne? In prideva do petke, ja. In nekako ta sistem je sistem petih generacij in moja podoba je dejansko šele v tem sistemu petih generacij prav zaznana. Se ne ukvarja toliko z biografijo, ampak bolj z tem mojo zgodovino, sociološko, malo bolj širšo, ali kaj? Ja, v širšem kontekstu, tudi z mojo biografijo, ker je to pomembno in šele preko svoje biografije tudi prihajam do odkrivanja nekih korenin. Tako da začnemo pri sebi, pri moji biografiji, pri mojih doživetjih, ampak potem jih pa postavljamo tudi v širši kontekst. Če zaključva, kaj je tep ta gestalt zgodba, s katero se zdaj ukvarja že nekaj desetletij, dala, v čem te je naredila drugačnega? Kakšen bi bil, če, to je čista špekulacija, kakšen bi bil ti, če tega ne bi? Tudi ti nekdo posredoval, se spomnim, ne, kot en goreči grm. Gotovo bi bil drugačen. Se mi zdi, da mi je dala ta smer tudi raziskovalno. Neko dimenzijo odpiranja vprašanj. Ena stvar je to, da se morda prej ali pa da bi brez tega večjo pozornost dajal, če smem tako reči, pametnim odgovorom. To, kar si bil prej provokator v študentskih letih. Recimo, letih, ja, ne? Ja. Zdaj mi to pomaga odpirati vprašanja na nek način v pravem trenutku na pravi način, tako da potem človek sam lahko najde odgovor tisti, ki njemu najbolj ustreza. Jaz te vidim tudi kot zelo dobrega poslušalca, ne? Se verjetno to spada zraven. Ne želim, kot ko si prej sestaviti svoje vprašanje, ampak želim prisluhniti in si dovolim biti dovolj intuitiven in nepragmatičen, tudi za ceno kakšne napake, tega se ne bojim, pa postavim vprašanje, ko zaslutim ali pa začutim zgodbo človeka. A veš, a ni zanimivo, koliko vsi hočemo nekaj komunicirati, nekaj povedati, koliko je pa v resnici poslušanje bolj dragoceno, pa je mogoče celo lažje se ga naučiti, kot pa biti pameten govorec, ne? Ja, je verjetno, rekel, v nekem smislu lažje, v drugem smislu je pa kar zahtevno. Recimo počakati, da nekdo res izpove svojo stisko, svoje občutke, včasih drži, da vem, kaj bo kdo rekel, kaj bo kdo povedal, vem, za kaj gre in bi lahko takoj dal odgovor, ampak zemlja ni zrahljana. Moram počakati, čeprav, rekel, vem, kaj bo, ampak kljub temu počakati, prisluhniti, da nekdo svojo zemljo zorje, jo izrahlja, da potem pride nek odgovor, pa nadaljne vprašanje, naslednje vprašanje. In to poslušanje je pravzaprav tudi tisto, kar se prej govorila, odpiranje Božjemu klicu, a ne? Odpovedati se lastnim načrtom, ker ti veš, kako se bo tisti stekel, kar bo on rekel. Tako. In se že, tako, kar so prej uni sprehodi bili, a ne, si že v odnosu, si že v negotovosti, si že v novi deželi, v neznanem, ne? In drži tudi, marsikdaj se pa izteče drugače, kot sem sam pričakoval. Ja. Tudi to se dogaja, ali pa hvala Bogu se dogaja, ja. In sem ti res hvaležen za to držo, ker moram reči, se nisva veliko krat v življenju videla in vedno samo bežno, nikoli nisva šla najbrž v tako globok, ne, zagotovo, nikoli nisva šla v tako globok pogovor kot danes, ampak skozi vsa ta leta sem te vohal kot dobrega poslušalca, čeprav nisem imel neposrednega izkustva. Ja, tako je in moram reči, da pač v tej svoji vlogi mi je lepo. In meni je bilo tudi zelo lepo tebe poslušati, danes upam, da ti nisem preveč prekinil. Hvala, da si vzel čas in morda še kdaj. Ja, z veseljem. Hvala lepa. Hvala tudi za to priložnost.